Pogumni Teo. Bila je mrzla in zasnežena zima. Vse je bilo belo in ledeno. Kamorkoli si pogledal, le led in sneg. V tej majhni in zasneženi vasici je živel deček po imenu Teo. Teo je bil zelo pustolovski fant, ki je nadvse rad raziskoval in odkrival nove stvari, čeprav je včasih v sebi občutil velik strah in večkrat podvomil vase ter v svoje sposobnosti. Zelo rad je raziskoval bližnji gozd in gore. Vsako leto je nestrpno čakal, da zapade prvi sneg, da bi lahko naredil sneženo utrdbo, snežene kepe in se sankal po belih strminah. A najbolj od vsega je ljubil zimske dni, ko je lahko brezpogojno pomagal svojemu dediju pri sekanju drv in lovljenju rib. Nekega jutra je Teo oblekel svojo debelo bundo, si nadel kapo na glavo, okoli vratu ovil šal in na roke nataknil rokavice ter odšel z dedijem v gozd. Tam sta našla veliko polomljenih vej, ki sta jih razsekala ter naložila na sani. Potem sta se odpravila k jezeru, kjer sta zlomila led in vrgla trnka vanj. Medtem, ko sta čakala na ulov, sta se pogovarjala o vsem mogočem. Teo je nadvse rad prisluhnil dedijevim zgodbam, ki jih je ta znal pripovedovati, o svojih pustolovščinah, o svojem otroštvu ter mu delil modre nasvete. Dedi je rad prisluhnil Teovim načrtom ter njegovim sanjam za prihodnost. Skupaj sta kovala načrte ter se neizmerno veselila. Imela sta se nadvse rada in bila sta zelo navezana drug na drugega. Medtem, ko sta tako klepetala, je počasi in nežno začel naletavati sneg. Začela sta opazovati tiho padanje snežink na zemljo. Teo je opazil, da je ena snežinka bila povsem drugačna od drugih. Bila je kot čudežna. Bila je velika, mavrična in prav posebna. Teo je z zanimanjem sledil njenemu počasnemu potovanju. In ta čudežna, prav posebna snežinka se je približevala njemu. Teo je vstal
ter se približal Snežinki. Ko je bila Snežinka tik nad njim, je stegnil roko in čudežna Snežinka mu je padla v dlan. Snežinka je bila hladna in trdna, vendar hkrati tako čudežna in čarobna. Tedaj pa je Teo začutil, kako mu je Snežinka nekaj posadila na glavo. Wow! Wow! Bila je prava mala zlata krona, narejena iz čistega zlata. Teo ni mogel verjeti, kako se je čudil. Tedaj pa se je zgodilo nekaj še bolj čudežnega. Pred njim je stal pravi angel. Angel je spregovoril z globokim in mirnim glasom. Dragi Teo, prišel sem, da te naučim novih stvari. Videl sem, kako imaš dobro srce, kako rad pomagaš in kako rad raziskuješ. Opazil pa sem, da te je včasih tudi malo po nepotrebnem strah. Vendar ni to nič narobe, zato sem tu jaz. Prinesel sem ti to posebno krono, ki te bo varovala. To je čudežna krona, ki ima neverjetno moč. Če jo boš obdržal pri sebi, boš lahko postal še boljši raziskovalec in nič te ne bo ustavilo. Lahko boš odkrival nove svetove in nove kraje ter spoznaval nove stvari. Tako boš vedno varen, imel boš nenehnega spremljevalca, ki te bo vedno varno vodil ter varoval. Teo ni mogel verjeti svojim ušesom. Snežinka mu je prinesla najboljšega učitelja, kar si jih je lahko zamislil. Bil je tako navdušen, da je veselo vzkliknil: Srečen sem! Objel je angela in se mu od srca zahvalil. Hvala, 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 moj dragi angel, to je najlepše darilo. Angel se je nasmehnil in rekel: Želim si, da še naprej ostaneš dobrega srca in da si pogumen. Želim, da nikdar ne pozabiš, kako zelo enkraten in poseben si, kako si pustolovski in kako velik raziskovalec si. Kako si pogumen in močan, tako kot krona na tvoji glavi. Tako kot vsak raziskovalec, ki je kdajkoli živel. Ne pozabi, dragi Teo, vedno sledi svoji radovednosti, vedno sledi svojim sanjam.
nikoli ne pozabi, da je tvoja največja moč skrita prav v tebi in te bo vedno varovala ter vodila do čudežev in vse ti bo mogoče. Le zaupaj in verjemi v sebe, verjemi v moč, ki je v tebi. Tejo je stisnil krono k sebi in obljubil, da bo vedno sledil svojim sanjam in vedno ostal radoveden. Angel se je poslovil od njega in se vrnil na svoje mesto na nebu. Tejo je pogledal za njim in mu pomahal v slovo. Potem je pogledal svojo čudežno krono, ki je še vedno žarela v njegovih rokah. Jo posadil na glavo, začutil neverjetno moč, bil je vesel in srečen. Tejo je začutil, kako se je v njemu prebudila neverjetna moč. Moč, ki mu je dala voljo in energijo, da postane še večji raziskovalec. Moč, ki mu je omogočala, da odkriva nove kraje. Moč, ki mu je omogočila, da premika gore. Moč, ki mu je dala najboljšega učitelja in da vedno in vselej verjame vase ter v svojo moč v njem, da verjame, da mu je mogoče prav vse. Tako je Tejo zaprl svoje oči ter si močno, močno zaželel, da bi bil na severnem polu. Ko jih je odprl, je pogledal okoli sebe in že je bil tam. Videl je ledenike, ki so se dvigali nad njim kot velike bele gore. Videl je pingvine, ki so se igrali na ledu. Videl je severni sij, ki je poplesaval po nebu. Kot mavrična reka. Tejo je bil navdušen. Začel je teči po ledu ter se čuditi vsemu, kar je videl in srečal na svoji poti. Bil je srečen, bil je hvaležen. Tejo je tako postal pogumen in dober fant, ki ga ni bilo več strah.
premagal je vse ovire. Bil je pravi pustolovski raziskovalec. Vedno je sledil svojemu srcu ter verjel v sebe. Ko je začutil, da ga skrbi, je prijel svojo zlato krono v roke in se spomnil, kako močan je in česa vsega je zmožen. In tako se je zaključila naša pravljica, pravljica o čudežnih angelih, ki nas učijo, pravljica o dečku Teju, ki je ujel snežinko, pravljica o kroni, ki je spremenila njegovo življenje, pravljica o radovednosti, ki je vodila do čudežev. Dragi moji otroci, tudi vi bodite ter ostanite neustrašni ter vedoželjni. Raziskujte nove stvari ter se jih veselite. Sledite svojim sanjam ter vedno verjemite v sebe. Dragi moji, čisto vse vam je mogoče. Le zaupajte ter verjemite v sebe, verjemite v svojo moč. Vi to zmorete in vi to znate. Srečno!